Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Passat z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2020 in ima 90.600 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno kljuko, zadnji spušni lonec vozila je v odličnem stanju, zadnje levo in desno vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, enako velja za rezervoar goriva, popolnoma brez poškodb. Prav tako obe zaščiti podvozja sta brez poškodb, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb. Enako na desni strani vse komponente vzmetenja so brez poškodb, zaščita motorja prav tako brez poškodb. Prednji odbijač vozila z rahlimi površinskimi odrgninami, vendar v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, pneumatike so letnik 2022 in imajo 4 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče brez poškodb, pneumatike so letnik 2022 in imajo 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila z rahlo površinsko praskico, vendar v odličnem stanju. Zadnje desno platišče prav tako brez poškodb, pneumatike so letnik 2022. Imajo 7 mm profila, desni prak vozila je brez poškodb, ter prednje desno platišče, prav tako brez poškodb, pneumatike so letnik 2022 in imajo 4 mm profila.